Akademska folklorna skupina Študent letos praznuje 45 let svojega obstoja, plesnega ustvarjena na odrskih deskah. Kdo in kaj je Akademska folklorna skupina Študent za tiste, ki morda tega še ne vedo? Ja, kdo in kaj, jaz bi lahko zelo spovedal, no, ker dosti vem, po mojem bo predolgo. Smo skupina mladih ljudi, v bistvu generacije, 45 let dolgo, z istimi nazori, željami, z isto željo potovati, se zabavati, predstavljati slovensko ljudsko izročilo, nastopati, plesati in še tako naprej bi lahko našteval. Na tej razstavi predstavljate utrinke svojega delovanja skozi leta. Zanima me, dosti potujete tudi po tujini. Kaj je tisto, tisti biser, tisti vzrok, da se folklorna skupina ohranila vse do danes? Ja, mislim, da predvsem zagnano, prostovoljno delo članov, ki so uživali v tem delu, se pravi, da so se dvakrat, trikrat na teden dobivali na vajah, da so potovali trikrat letno po celotni zemeljski orbiti. Potem, ne vem, zabave po koncertih, vse te zadeve, bom rekel, predvsem pa res volja po nekem prostovoljnem delu, ne neka želja po dobičko, po ne vem čeme, kar je v bistvu v sedanjosti mnogo prevečkrat v ospredju. Če na kratko malce razložite, kaj vse na razstavi prikazujete? Ja, sama razstava ob 45-letnici našega delovanja v bistvu je razdeljena na tri dele. 3x15 let, 3x15 obdobij, 3x15 generacij plesalcev, glasbenikov, pevcev. Se pravi, nekako smo v te tri obdobje razdelili kostumsko podobo skupine, medijsko uprizarjanje oziroma razpoznavnost skupine, razni članki, ki so nastajali, razne zgodbice, ki so nastajali. Vse skupaj smo pač v tri generacije razvrstili. Tako da poleg kostumov, nož, glasbil, razni članki, razni opisi skupin, dogodki, zanimivosti pač. Kaj pa je tisto, kar bi izpostavili, kaj vam je najbolj pri srcu in kar je vredno ogleda? Ne vem, vredno je ogleda z vidika vsakega posameznika, kaj ga zanima. Zelo lepe so ljudske noše, ki so naša last, ki jih uporabljamo res za plese, za koncerte. Po drugi strani so zelo lepe fotografije iz potovanj. Ne na zadnje smo nastopili skoraj na vseh kontinentih, razni v Afriki. Za tiste kudovce pa bo najbolj zanimivo, ko bo videl sebe na neki sliki, na neki fotografiji, ko bo videl en del noši, ki ga je nekoč nosil, danes pa ga nosi nekdo mlad. Akademska folklorna skupina Študent je tudi spletla zgodbo o folk artu. Če nekaj besed spregovorimo še o tem? Ja, zgodba o folk artu in potem nadalje o Lentu je res nastala v prostorih kulturno-umetniškega društva Študent. Tedanja generacija folkloristov, kudovcev je potovala po vsem svetu in imela željo pač v Mariboru v Sloveniji ustanoviti en kakovosten folklorni festival mednarodnega značaja. In tako je vse skupaj začelo z prvim folk artom, se potem razvijalo do današnjega multikulturnega festivala Lent. Vse skupaj je začel KUD Študent takrat, folkloristi. Generacija, ki danes to vodi, so v bistvu nekdanji naši člani, še vedno, bom rekel, bolj ali manj aktivni, sodelujejo za skupino. Sama skupina, Akademska folklorna skupina Študent, pa vsako leto soorganizira prav ta folk art v okviru festivala Lent. Tako da je to po neke vrste še vedno naš festival. Za konec vprašanje, kako ocenjujete stanje ohranjanja te kulturne dediščine, slovenske kulturne dediščine, seveda kako vi skušate še bolj vplivati na javnost, da ta tradicija ne bi prišla v pozabo? Ja, bom rekel, zanimanje med mladimi nekako upada. Se mi zdi, da možnosti, želje, znanja, da se to ohranja, je dovolj. Dovolj je ljudi, ki imajo željo to znanje prenašati na mlade. Je pa res, da je pri mladih v zadnjih letih vse bolj zanimivejši računalnik, televizija, ne vem, karkoli drugega. Skušamo jih nagovarjati prav s temi potovanji, z zabavami, ki jih prirejamo, z nekim modernim pristopom, z tudi posodobljenim, z umetniško posodobljenim, folklornim programom. Se pravi, da skušamo jim priti čim bliže in jih navdušiti za to dejavnost.